Redina tudi, da je ta klip sončen dan, so vse to izkoristila in šala je zdaj tu Palmanova, kjer pač ne rabo abun. Ah, to ni una Palmanova, ki greste vi po nakupih pa to. To je prav originalno staro mesto Palmanova. In tukaj za nama je že težko pričakovana nova Opel Corsa. V bistvu gre res za čist nova Corsa in v bistvu s prejšnjo nima kakšnih hudih podobnosti. Zunanjost je precej bolj drzna od prejšnje in to nama res všeč. S prenovo je tale Corsa dobila tudi tri nove pakete opreme, in sicer Edition, GS Line in pa Elegance. Tale pa tako malo na skrivaj prikazuje malo bolj športno zunanjost, to pa pomeni, da je opremljena s paketom GS Line. Ok, in če začnem kar na sprednjem delu, najprej bi rad poudaril, da ima tale Corsa polne LED žaromete, sicer lahko tudi dokupite malo boljš tiste matrične, s katerimi se Opel že kar nekaj cajta hvali in to upravičeno. Pol spodaj imamo pa tale reže za zajem zraka, kaj lih tako malo športno deluje, pa vidite tiste dve kromirane letvice z RAM logotipa, tista linija se tako nadaljuje v LED dnevne luči, kar je kar dober paše. Tale platišča so en super kompromis med izgledom pa udobnostjo, ker se avto zaradi njih tudi malo bolj udobno pele, ker niso prevelike. Barvnih kombinacij imate pri tem avtu kakor hočete. Jaz recimo bi izbral lih obratno, se pravi bela karoserija pa črna streha pa ogledala. Pa nikakor ne moramo mimo tega strešnega spoilerja. Corsa je končno dobila en ta prav dodatek tukaj zadnji. Doma hoče se še kakšen strinja z mana, da je tale zadnji del Corsa še bolj športen kot spreden. Kar najbolj pade v oči je tale dvojna izpušna cev in mi je všeč, da poroplu ne sledijo temu trendu, ko morajo biti izpušne cevi tako malo bolj zamaskirane skrite. Naslednja stvar je tale odsevnik, tale spodno odsevnik, je obdan štirno plastiko, ki naredi Corso tako malo bolj napihnjeno. Po pa še tele zadnji žarometi, ki ima sicer LED linijo, ni mi pa jasen, zakaj je ona notranja LED linija na svet. Tam pač ni nič. Treba je priznati, da so se po Roplu potrudili, da se Corsa zelo razlikuje od 208, je pa ena stvar, ki jo izda. Tale meglenka zadej. Všeč mi je, da so po Roplu ohranili tole odpiranje prtlažnih vrat, pod logotipom in ker je za ta razred avto pomembno, koliko velik je prtlažni prostor, lahko povem, da noter spravite dobrih 300 litrov prtlahe. Ej, Andraž, jaz bi spet operil avto, a? Zunanjo smo obdelali, zdaj pa je čas, da se gremo še malo zapelati in pogledamo, kakšne so novosti tudi v notranjosti. Ok, najprej bi začel pri volanu, ker so v bistvu tega ohranili od prejšnje Corse. Je tale športni trokrak izpode prirezen, pa občutek usnje je res dober. Praktično enak, kaj je bil prej pa OPC-ke, ali? Ja, ja. Tist nam je bil res všeč. Kaj pa števci? Malo se spremenil tudi števce, se pravi zdaj je v bistvu barvno, pa digitalno, tale sredinski mičken kvadratkno, vne dva sta pa še zmerja analogna. Prenovljen je tudi tale multimedijski sistem MirrorLink, ki je zdaj malo drugač pozicioniran in predvsem je to bolj za voznika, ker ne rab odmika to čist ceste in vse informacije so malo bolj vidne. Poznamo ga tudi že odprej iz Grandlanda, pa tudi iz Peugeotove platforme, pa ima tudi Apple CarPlay, kar pomeni, da če vam ta sistem pač ni všeč, enostavno preklopite telefon in imate vse enake informacije. Stikala za upravljanje klime pa vseh teh ostalih stvari so pomaknili spodaj, pod ekran tako lih malo omaknjeno noter. Tale ima dokupljen še tale zimski paket, se pravi ohritje sedežev, kar res prvo pride v teh hladnih zimskih dneh. Prav je skozi sonce. Zdaj ja. Toplo. Zjutri pa še. Tu pa ja. In pa ja, tale ročka za avtomatski menjalnik je res nova, Corsa prej tako ni imela. Pa vsi vemo, odkud je prišla. Poleg te nove ročice sta pa tukaj še dve novi tipki in sicer ena je po novem električna ročna zavora, druga je pa tipka za izbiranje voznih profilov. Tale Corsa ima tri vozne profile, Eco, Normal in pa Sport. A už povega, ko se naredil Sport? Ne, to bova kmalo pokazala. Sama kabina se mi zdi definitivno malo bolj prostorna od svoje predhodnice, pa tudi sam dizajn mi je izredno všeč. Po celem avtu prevladujejo tri različne barne letvice in sicer rdeča, srebrna in pa črna. In se mi zdi, da vse skupaj izhaja tudi malo iz Adama, ki ga nažalost ne izdelujejo več. In ta dizajn se v bistvu nadaljuje tudi na tele športne sedeže, ki so v bistvu izdelnega usne pa plaha, pa tale linija rdeča, men pa še, na men je lušna, ki ima tele dve črte tek čez sredino. Sigurno vas pa tudi zanima, kaj se skriva pod pokrovom tele Corse. Temle notar prede en mlinček, 1,2-literski bencinski trivalnik, ki zmore kar 130 konjev, kar se pa pri tako majhnem avtu res dobro pozna. Tale je celo v kombinaciji z avtomatskim menjalnikom, tako kot sem že prej rekla, z 8 prestavami in ima tudi uhlje ob volanu, pa res mena kot puterček. Tukaj gre res vse pohvale, da so zbrali ta menjalnik, ker prejšnji od Corse
moramo priznati, ni bil tako dober. Pa glede na to, da pri takih avtih oziroma pri vseh avtih nas zanima poraba, moram povedati, da ni tako slabo, v bistvu je kar dobro, no? Če pogledamo tale kombinirana poprečna poraba, se pravi avtocesta, mestna vožnja, izvenmestna relacija, pač vse skupaj, lahko priješ komu tam 5,5 litrov, če imaš pa kakšne izvenmestne take bolj relacijske z manj te mestne vožnje, recimo imaš pa pod 5 litrov čist komu odres. To se pa že kar pozna po takem avtu. 130 kojnev, 1, 2. Pa avtomatski menjalnik v končni bomba, fazi. Res je bomba. Zdaj, tisti, ki pričakujete, da ima tale športen paket opreme G-Sline, tudi kišna huda vozna dinamika, niti ne, no, ne izstopa v ničemer, ampak je še zmeri taka udobna, fajn za v bistvu vsak dan je vožna, za kar pač tudi kupiš tak avto. Ja, v bistvu vse, kar pričakujete od tazga malčka. In se pravi, luknja res dobro požira, kišne ovinke, lej, še zmeri se lahko izpustite dobro, skrišna ima bolj dinamična vožna. Ne pa pričakava, da bo res tisto pristno dirkaško ali pa kar bi pričakava do PC-ke ali pa GSI modela. Pa tako, kar sem prej obljubil, se vrnemo nazaj še k voznim profilom, se pravi prvi Eko ima narejen tako, da drži prestave čim višje in pa obrate čim nižje, pa tudi stopalka za plin je malo manj odzivna, tako da mogoče prehran ga še deci priporabi. Normal je pa čist navaden, če damo pa v sport, rata pa volan malo bolj odziven, pa tudi menjalnik kasnej prestavlja, pa tudi tale zanimiv globok zvok se sliši skozi zvočnike. Taka, zanimiva stvarca. Nova Corsa prinaša svež videz, nove pakete opreme, pa tudi osvežene pogonske agregate in midva se res veseliva one, pa električne. Ja, to bo res fino probati. In to je to od naju za danes, če še niste subscribali, trdeč gumb spodej, pa se vidimo v naslednjem vlogu, a ne?